V šole se bodo ta mesec vrnili tudi učenci v nekaterih drugih državah. Naslednji ponedeljek že na Hrvaškem, v Franciji in Grčiji. 18. maja bodo znova prišli v šolo tudi avstrijski in belgijski osnovnošolci. Pri naših severnih sosedih bodo razredi razdeljeni na manjše skupine, te pa bodo pouk obiskovale izmenično. Torej, nekaj dni ena in nekaj dni druga. Skratka, možnostni organizacije pouka v tem koronačasu je več. V Italiji in Španiji, ki jo virus najhuje prizadel, pa bodo pouk v šolah denimo spet upeljali šele septembra. Kdaj bodo znana pravila obiskovanja pouka pri nas, nam bo pojasnil gospod zelo dolgim nazivom generalni direktor direktorata za prešolsko vzgojo in osnovno šolstvo Anton Baloh. Gospod Baloh, pozdravljeni, se slišiva? Se slišiva, dober dan. Dober dan. Gledalci so nam poslali celo vrsto vprašanj in najbolj jih zanima, kako bo pouk organiziran pri nas. Čeprav vem, pravila šele oblikujete. Kdaj bodo znana? Najprej naj povem, da sem zelo vesel, da lahko danes sporočim, da šola bo letos. Ne za vse, ampak za nekatere. Res, prav danes bojo potekali sestanki z posebnimi gosti pri nas na ministrstvu, zdravniki, učitelji, ravnatelji in skupaj bomo določili pravila, kako naj bi se, približno tako kot v ostalih državah, vendar na naš sistem malenkost drugače pri nas odvijal pouk. Tako da potrpimo še kakšen dan in bomo imeli vse natančno določeno. Najpomembnejši so v tem zdravniki, seveda. Seveda, zdravnike bomo poslušali, a to pomeni, da že čez 2-3 dni vas lahko pričakujemo tule v studiju in boste pojasnili, kako bo? Mene ali pa morda koga drugega, ki vam bo znal natančno povedati, kako se bomo morali ravnati, ko se 18. vrnemo v šole in kako bomo sedeli, kako se bomo gibali po prostoru, kako bomo v jedilnici, kosili, kaj bo s podaljšanjem bivanjem, kaj bo z jutranjim varstvom, vse to bomo določili in dejansko bomo imeli kar jasna navodila za vse vas, naj vas ne skrbi. Super, naše gledalce zelo zanima, zakaj se bodo v šolo vrnili prav učenci prve triade, drugi pa naj in kar malo žalostni so. Najprej, seveda, mi si želimo, da bi se vsi vrnili v šolo in to čim prej. Ampak prvi razred, drugi razred in tretji razred, tam tečejo najpomembnejši procesi. Treba se naučiti brati, treba se naučiti računati, treba je poštevanko znati dobro in po naše se nam zdijo ti procesi, te učne vsebine tako pomembne, da smo jih tudi zaradi tega poklicali ravno ta najmanjše. Predvsem pa zaradi tega, ker je pri tamajhnih potrebno tudi varstvo zagotoviti, ko grejo starši v službo in v tem primeru seveda so šole tiste, ki najboljše znamo za to poskrbeti in smo jih povabili v šolo. Seveda pa nismo pozabili tudi ne na 4., 5. razrede in vse ostale, ker smo tudi za njih pripravili še nekaj programskih zanimivosti do konca šolskega leta, ker bo pač potrebno izobraževanje nadaljavo peljati do konca. Zdaj že vemo, da otrokom do 12. leta ne bo treba v šolah nositi mask. Zakaj njim ne, deveteri pa? Torej, pri majhnih otrocih je težko imeti masko čez cel dan. Pa tudi z veseljem vidimo njihovo nasmejanost, ker se bojo ponovno vrnili v šole in bojo najbrž nasmejani, vsi srečni, pa bi bilo škoda skriti ta nasmeh na usti. Pravzaprav je določilo Nacionalnega inštituta za javno zdravje tisto, ki ve natančno, zakaj morajo odrasle osebe vendarle nositi maske in zakaj pri manjših to ni potrebno. Torej si bodo tisti nad 12 let lahko rekli, da so že odrasli. Dajmo reči tako, ja, to je najlepša razlaga za njih, se lahko počutijo že odrasli. Kdo pa so učenci s posebnimi potrebami, ki bodo spet lahko obiskovali pouk? Za koga točno gre? Tukaj ne imamo v mislih učencev s posebnimi potrebami, ti zagotovo so tudi drugače spremljeni in se izobražujejo tudi drugače že sedaj, ampak bolj tiste otroke, ki imajo težave, učne težave in se zna zgoditi, je more biti, da bodo na koncu šolskega leta bi lahko imeli negativno oceno in tega ne bi mi želeli, še zlasti ne zdaj, ker niso imeli časa popraviti te ocene pa se urediti tako, da ujamejo še to znanje in zato jih bomo povabili v šole, da to postorijo, da ujamejo tiste pozitivne ocene in da napredujejo v naslednji razred. To so ti otroci, na katere smo razmišljali. Zdaj pa eno izmed pogostejših vprašanj, kako bo z valeto, ali slučajno odpade ali mora biti celo bo. Jaz mislim, da slučajno, ne slučajno, ampak odpade. Odpade v taki obliki, kot jaz to mislim. Odpade v taki obliki, kot je bila. Zagotovo ne bo široke publike in staršev, ki bodo to gledali in babic in detkov in stricev in prijateljev, ki bi prišli na valeto. Zagotovo se pa da,
deveti razred zaključiti tudi na tak način, da se učenci in učenke skupaj na nek način postavijo v to zaključevanje v neki obliki, ki je danes primerna. Morda, da se stavijo skupaj tudi na malce bolj oddaljeno, 1,5 metra pa 2 metra razdaljo, kakšen film, ki jih bo potem še dolgo časa spominjal na zaključek šolskega leta, lahko priredijo kakšno zabavo na daljavo. Recimo, tudi četvorko se da plesati z večjo distanco in tudi potrenirati se jo da, ne, če bodo seveda za to ustrezni pogoji, na distanco, na razdaljo, tako da ne ogrožaš drug drugega. Nekaj okrog valete se bo zagotovo lahko zgodilo, seveda so pa tukaj učitelji, učenci, tisti in pa tudi ravnatelji, seveda, ki bodo dovolili ali pa omogočili določene izvedbe nekaterih dejavnosti. Jaz sem prepričana, da so mladi polni idej in da se bodo tudi sami česa domislili. Vam pa najlepša hvala za odgovore, še veliko jih imamo in se veselim, da boste ponovno se oglasili pri nas in odgovorili še na vsa ostala vprašanja. Z veseljem odgovorimo na vsako, če bomo le znali in imeli odgovor. In lepo se imejte in tudi vnaprej izobraževanje nadaljavo do 18. Potem pa za nekatere čisto konkretno šola, tista, ki si jo vsi želimo. Hvala, srečno. Srečno.